Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Spoštovani gospod predsednik državnega sveta, Alojz Kovšca, spoštovane gostje, spoštovani gosti. Hvala lepa, da ste se danes udeležili predstavitve raziskave Županja, ki jo je pripravil Inštitut za ustavno pravo. Prav tako se želim zahvaliti današnjemu gostitelju, državnemu svetu, da lahko tukaj predstavljamo izsledke svoje raziskave. Za začetek prosim za uvodni nagovor predsednika državnega sveta, gospoda Alojza Kovšca. Prosim. Spoštovani direktor Inštituta za ustavno pravo, gospod dr. Ciril Ribičič, sodelavci, spoštovana predsedujoča današnji okrogli mizi državna svetnica gospa Bojana Potočan in gospod Dejan Zagorc, cenjene gostje gospa Viktorija Potočnik in Ljudmila Novak, spoštovani prisotni v dvorani državnega sveta in zainteresirana javnost. Dovolite mi, da vas vse skupaj lepo pozdravim v dvorani drugega doma našega parlamenta in se vam tudi takoj opravičim. Danes smo imeli v tej stavbi izredni dogodek, ki je marsikomu onemogočil udeležbo oziroma odvrnil sodelujoče od udeležbe pri tem dogodku, ker namreč do zadnjega trenutka nismo vedeli, če bo dvorana dostopna. Najprej moram reči, da me zelo veseli, da kot predsednik državnega sveta prisostujem dogodku, s katerim na nek način počasi zapolnjujemo vrzel, ki jo izpostavlja tudi pred 3 leti sprejeta rezolucija o nacionalnem programu za enake možnosti žensk in moških. Ta med drugim ugotavlja, da je bila Slovenija dolgo v demokratičnem primankljaju pri političnem odločanju in to tudi zato, ker so bile ženske v politiki praktično odsotne. Resnici na ljubo se s problematiko podzastopanosti žensk v politiki srečujejo tudi v državah z bistveno daljšo demokratično tradicijo, kot je naša. Podobno kot v nekaterih drugih evropskih državah, smo v naši državi k tej problematiki pristopili z dopolnjevanjem pravno-formalnih podlag za enakopravno sodelovanje žensk v političnih procesih. V Sloveniji je bil z ustavnim zakonom o spremembi 43. člena Ustave Republike Slovenije leta 2004 storjen zelo pomemben korak na poti k bolj enakopravnemu družbenemu položaju žensk. Od takrat je v Ustavi Republike Slovenije zapisano, da zakon določi ukrepe za spodbujanje enakih možnosti moških in žensk pri kandidiranju na volitvah v državne organe in v organe lokalne skupnosti. Leta 2004 so bile uvedene kvote in prvič prakticirane za volitve v Evropski parlament. Leto kasneje še za volitve v občinske in mestne svete, nato pa leta 2006 še za parlamentarne volitve. Po več kot 10 letih lahko danes že opazujemo in vrednotimo rezultate, ki so jih zakonodajne spremembe vnesle v zastopanost spolov v politiki in tudi ocenjujemo upravičenost kvotnega sistema. Kot razberemo tudi iz vsebine zbornika in izjav Župan, ki jim je kot ženskam uspelo doseči najvišje mesto v lokalni politiki, so kvote zgolj eden izmed gradnikov v nizu številnih drugih dejavnikov, ki vplivajo na zastopanost žensk v politiki. Spremembe zakonodaje z upeljavo kvot niso zajele volitev v državni svet, na žalost. In v tem aktualnem 6. mandatu so bile izvoljene le 4 državne svetnice, kar znaša 10% sestave državnega sveta. Prav vse svetnice prihajajo iz vrst funkcionalnih interesov. Zagotovo najbolj izpostavlja dejstvo, da v državnem svetu v vseh mandatih ni bilo zastopnice iz vrst interesne skupine lokalnih interesov, kar ponovno pritrjuje ugotovitvam pričujočega zbornika o podzastopanosti žensk v političnih procesih na lokalni ravni. Saj ta del državnih svetnikov volijo elektori na lokalnih ravneh. Kot kaže raziskava o zastopanosti žensk na najvišji, to je županski funkciji na lokalni ravni, in je tudi objavljena v zborniku, ostaja tudi delež župan daleč pod nivojem spolno uravnoteženega zastopstva, katerega meja se začne nekje pri 40%. Spoštovane gospe in gospodje, obstoječi podatki kažejo, da je na nekaterih področjih sicer prišlo do napredka, da pa delež žensk na političnih vodilnih položajih ne odraža njihovega sorazmernega deleža v celotnem prebivalstvu.
kot družbo nas v prihodnosti zagotovo čaka še veliko dela, da bi dejansko dosegli zastavljene cilje enakopravnosti spolov na vseh ravneh družbenega odločanja, ne le v politiki. Odpraviti bo treba tudi tako imenovani stekleni zid v gospodarstvu. In ko govorimo o spolnih kvotah, tudi županskih, ki jih mnogi predlagajo, naj mi bo dovoljeno pripomniti, da so kvote lahko le eden izmed vzvodov za spodbujanje enakomerne udeležbe obeh spolov v političnem odločanju. Brez vzpostavljanja družbenih pogojev in okoliščin, da bi ženske dejansko lahko zavzele aktivnejše vloge v političnih strankah, se angažirale za večjo vidnost in si dovolile prilastiti tudi teme, o katerih večinoma razpravljajo moški, bodo kvote ostale zgolj formalni mehanizem, brez realnega učinka na spremembo trenutnega stanja. V tem smislu ima zbornik raziskovalnega projekta Inštituta za ustavno pravo Županja vsaj dvojno težo. Saj poleg raziskovalnega preseka obstoječega stanja, slovensko politično in civilno javnost spodbuja k razmisleku o nadaljnjih korakih na poti k bolj uravnoteženi zastopanosti obeh spolov v družbenem življenju. Urednikoma zbornika, dr. Cirilu Ribičiču in Domnu Končanu, ter avtorjem prispevkov čestitam za uspešno izvedbo raziskovalnega projekta in izdajo publikacije, vse prisotne pa vabim k aktivnemu sodelovanju v razpravi. Hvala lepa za vašo pozornost. Najlepša hvala za to prijazno uvodno besedo. Zdaj pa besedo predajam državni svetnici in odvetnici gospe Bojani Potočan. Prosim. Hvala lepa. Dovolite mi, da najprej tudi sama pozdravim predsednika državnega sveta, gospoda Alojza Kovšco, direktorja Inštituta za ustavno pravo, dr. Cirila Ribičiča s svojimi sodelavci, sopredsedujočega v okrogli mizi, gospoda Dejana Zagorca, visokima gostjama, gospe Viktoriji Potočnik in Ljudmili Novak in seveda vse prisotne v dvorani. Zelo me veseli, da sem danes sopredsedujoča temu omizju in da prisostvujem predstavitvi raziskovalnega projekta, ki je pomemben za osvetlitev stanja na področju enakopravne zastopanosti spolov v politiki, seveda s poudarkom na županski funkciji, kjer je zastopanost žensk izredno majhna. Povprečen delež župan v evropskem merilu je 15,4, kot je razvidno, iz zbornika, medtem ko je delež pri nas kar polovico manjši, 7,5%. Zelo zanimiv, a zaskrbljujoč je podatek, da je projekcija večanja števila župan, glede na tempo od prvih lokalnih volitev leta 1994, 4,88%, kar do leta 2014 7,6%, kar pomeni, da bomo s takim tempom povečevanja prišli do tretjinske zastopanosti šele 100 let po prvih lokalnih volitvah, to je leta 2094. Županje so praviloma izvoljene v manjših občinah. Trenutno nobena mestna občina nima županje. Zastavimo si lahko vprašanje, kaj bodo prinesle letošnje volitve. Zagotovo bi na tem področju bile potrebne neke spremembe, ki bi spodbudile večjo zastopanost žensk. Tudi, če bodo šle zakonodajne spremembe v smeri določanja kvot, pa osebno menim, da je treba vzpostaviti tudi vse druge pogoje, da bodo ženske se najprej sploh odločale za te funkcije, kar pomeni, da je treba tudi pogoje za delo prilagoditi ženskam in njihovim potrebam in seveda spodbude znotraj samih predlagateljev kandidatur. Sama nimam osebnih poklicnih izkušenj na področju lokalne samouprave, saj izhajam iz drugačnega okolja. Že od svojega 29. leta sem samostojna odvetnica in v državni svet sem bila izvoljena tudi kot predstavnica samostojnih poklicev. Zanimivost tudi z našega področja. Na ozemlju Slovenije je bilo dovoljenje ženskam, da upravljajo odvetniški poklic dano šele zadnjih 90 let. Medtem ko odvetniška zbornica Slovenije praznuje 150. obletnico, kar je tudi pomemben podatek, da je ta zgodovina ne tako davna,
bila precej drugačna, kot je stanje v odvetništvu danes. Problematika majhne zastopanosti žensk na odgovornih funkcijah je za večjo ali manjšo intenziteto prisotna na zelo različnih področjih. Kot je omenil že predsednik državnega sveta, smo v državnem svetu v tem mandatu samo 4 svetnice, vse pa zastopamo funkcionalne interese. Medtem ko v največji skupini lokalnih interesov, ki šteje 22 članov, zastopanosti žensk ni in zelo podobno je bilo tudi v prejšnjih mandatih. Če štejemo, da je število žensk v zadnjih 3 mandatih v državnem svetu naraščalo od 1 predstavnice na 3 predstavnice v prejšnjem mandatu, kjer sem bila udeležena tudi sama, in na današnjem sklicu seveda 4 predstavnice, bi to morda pomenilo z vidika statistike pomembno napredovanje, čeprav seveda v vsebinskem smislu tega napredka dejansko ni tako velikega. Menim, da je enakomerna zastopanost spolov v politiki pomembna širšega vidika kvalitete javnih politik in pomeni tudi večjo harmonizacijo družbe. Dejstvo je, da je podana večja občutljivost žensk za določena vprašanja, ki so v družbi strani moških kolegov včasih prezrta ali drugotnega pomena. Raziskave so namreč pokazale, da so v državah, za katere je značilna večja politična zastopanost žensk v parlamentih, zakonodajne politike tako ženskam kot otrokom in drugim ranljivim skupinam bolj prijazne, kakor v ostalih. Ženske se torej v politiki osredotočajo na drugačne prioritete in ustvarjajo bolj prijazno zakonodajo oziroma politiko, zato je uravnoteženost spolov za pravilno funkcioniranje družbe, se pravi za uravnoteženost tudi v družbi kot taki, zelo pomembna. Če je danes enakopravnost žensk v Sloveniji de jure samoumevna, pa je pot do uveljavitve enakopravnosti de facto še kar dolga. Veseli me, da ste z izdajo tega zbornika, županja, prispevali, da skupaj prihodimo del te poti. Hvala. Hvala lepa. Pri Inštitutu za ustavno pravo smo se sistematično lotili vprašanja podzastopanosti žensk na političnih funkcijah, zlasti na različnih ravneh lokalne samouprave. Odgovore, zakaj prihaja do podzastopanosti, smo poiskali na več ravneh. Prvič, izvedli smo empirično raziskavo med trenutnimi županjami v Sloveniji. Drugič, opravili smo poglobljena intervjuja z nekdanjima županjama, nekdanjo županjo Ljubljane gospod Viktorijo Potočnik in nekdanjo županjo Moravč gospod Ljudmilo Novak, ki se danes tudi z nami. Tretjič, vprašanje smo se lotili tudi primerjalno pravno, kar pomeni, da smo pogledali tudi čez državno mejo in ugotavljali, kakšne so razmere na področju podzastopanosti žensk v organih lokalne samouprave v izbranih drugih državah. Četrtič, pregledali smo nekatere možne ukrepe za zmanjšanje podzastopanosti žensk na političnih funkcijah in petič, vse skupaj postavili v kontekst lokalne samouprave, kot je trenutno urejena pri nas. Preden pridemo na predstavitev konkretnih izsledkov raziskave, bi se želel zahvaliti akademikinji dr. Alenki Šelih, ki je prispevala uvodno besedo knjigi in ki se zaradi poti v tujino danes opravičila. Zdaj pa predajam besedo enemu od vodij raziskave, kolegu Domnu Končanu, doktorskemu študentu na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani in pripravniku na Višjem sodišču v Ljubljani. Prosim. Lepo pozdravljeni. Kot je v predgovoru zbornika županja poudarila profesorica doktorica Alenka Šelih, publikacija odpira pomembna vprašanja. Na mnogih področjih poklicnega udejstovanja je podzastopanost, na žalost, še vedno realnost. Zelo slaba slika je v politiki, še posebno med župani oziroma županjami. Kot je bilo že omenjeno, je župan samo 16 od 212 občin v Sloveniji. Zakaj naša raziskava? Na slovenskem prostoru je bilo že opravljenih več raziskav, ki so se ukvarjale z podzastopanostjo žensk
v politiki, vendar se nobena od teh raziskav do zdaj še ni usredinila samo na županje. Zato smo se pač na Inštitutu za ustavno pravo odločili, da temu problemu posvetimo vso potrebno pozornost. Kot je že omenil gospod predsednik Državnega sveta, je Državni zbor Republike Slovenije že leta 2015 sprejel resolucijo o nacionalnem programu za enake možnosti žensk in moških za obdobje 2015-2020. Ta resolucija določa cilje in ukrepe za izboljšanje stanja. Kaj je pa tukaj problematično, je to, da je pač to samo politični akt, politična zaveza, iz tega ne izhaja nobene zavezujoče pravice in obveznosti. Zato pač na tem mestu tudi apeliramo na zakonodajalca, Državni zbor Republike Slovenije, da aktivnejše implementira to svojo resolucijo, morda tudi s predlogi, ki smo jih podali v našem zborniku. Tekom raziskovalnega projekta smo anketirali 14 od 16 župan, dve nažalost nista hoteli sodelovati. Kaj pa je sploh bil cilj naše raziskave v tem delu anket? Da bi usvetlili, s kakšnimi ovirami se srečujejo ženske najprej v postopku kandidature in potem tudi, ko upravljajo župansko funkcijo. Obenem pa smo hoteli tudi podati konkretne predloge, s katerimi bi izboljšali to stanje podzastopanosti žensk na funkciji župana. Izsledki naše raziskave kažejo, da so ženske, županje, visoko kvalificirane osebe, imajo predvsem diplomo z poslovnega področja. Kar je zanimivo, je to, da imajo dolgoletne izkušnje v lokalni samoupravi, bodi si so bile direktorice občinske uprave, občinske svetnice, podžupanje. V glavnem, bile so aktivno vključene v lokalno samoupravo, preden so se odločile za, lahko rečem, naslednji korak, to je županska funkcija. Vse so bolj v srednjih letih, svojo župansko poslanstvo opravljajo poklicno, prihajajo pa predvsem iz manjših slovenskih občin. Kaj jih je sploh pripravilo do tega, da so kandidirale? Predvsem so odgovarjale to, da želja po izboljšanju obstoječega stanja v občini. Izredno pomembno, poudarjam izredno pomembno, pa se mi je zdela prav podpora družine. Kar so pa izpostavile v času njihovega županovanja, da se je izkazalo pač zaradi njihovega natrpanega urnika, da je pač to predstavljalo velik problem ravno za skrb za družino. Šest župan, kar nas je izredno presenetilo, je odgovorilo v naši anketi, da so se nažalost še vedno spoprijele z raznimi stereotipnimi oznakami. Več jih je pa tudi odgovorilo, da jih je doživelo neprijetne izkušnje, tako bodi si v postopku kandidiranja, kot tudi v času izvrševanja njihove županske funkcije. Recimo so doživele umazano kampanjo, potikanja in tako naprej. Županje smo vprašali tudi, kaj se jim zdi, da bi bil najboljši ukrep za izboljšanje stanja podzastopanosti žensk na tej funkciji. Kar se tiče kvot, je bilo njihovo mnenje dokaj deljeno 50-50. Nekatere so bile za, nekatere proti. Vemo pač, da kvote na nek način lahko pripeljejo tudi do tega, da se za neko funkcijo odločajo tudi ženske, ki morda niso toliko primerne, nimajo dovolj izkušenj, nimajo res svoje želje, a po drugi strani se moramo zavedati pač, da so kvote res ukrep, prisilni ukrep, ki lahko na kratki rok izboljša to stanje, zato pač menimo, da določena stopna kvot je vsekakor dobrodošla, tudi morda, če pripelje kakšno žensko, ki nima intimne želje sodelovati v politiki, ampak mislim, da pač kvote v vsakem primeru v določeni meri, ki predstavlja pač nek splošen konsenz, je dobro, da obstaja. Kar se pa tiče drugih ukrepov, v teoriji
ločimo ukrepe za izboljšanje podzastopanosti žensk na dva dela, sicer eni so trdi ukrepi, to so kvote, ki so lahko pač zavezujoče pravno, lahko se samo stranke zavežejo, da bodo se prizadevale k boljši uravnoteženosti žensk, recimo na kandidatnih listah. Drugi ukrepi so pa tako imenovani mehki ukrepi, kar pa pomeni, da z raznimi neprisilnimi ukrepi skušamo prepričati ženske, da se odločijo za ta poklic oziroma za to poslanstvo. Vse se pač strinjajo, da je potrebno graditi predvsem na teh mehkih ukrepih, da kvote v določeni meri so že v redu, pač tudi zaradi negativnih in pozitivnih plati, kot sem jih že omenil, ampak predvsem se treba osredotočiti na mehke ukrepe, ki pa so, da bi zagotovili možnost izobraževalnih programov za bodoče županje, da bi bilo v medijih več propagande v navednicah za ženske, tudi za županje, da bi organizirali različne okrogle mize v zvezi s problematiko, da bi finančno podprli kampanje nestrankarskih kandidatk, da bi zagotovili dodatno pomoč pri varstvu otrok ter gospodinjskih opravilih, da bi nasplošno dvignili zaupanje v politiko, da bi omogočili in podprli ženske politiki, da bi se družile, si izmenjevale mnenja, si pomagale. Naj tukaj pri tej točki povem, da so županje že organizirale neformalno v skupnosti občin Slovenije, se dobivajo nekajkrat na leto in tudi midva s profesorjem dr. Cirilom Ribičičem sva se udeležila enega izmed teh srečanj, kjer sva predstavila preliminarne izsledke naše raziskave in naj se jim na tem mestu še enkrat iskreno zahvalim, ker so bile pripravljene sodelovati in odgovoriti na naše vprašanja. No, da nadaljujem z tako imenovanimi mehkimi ukrepi, da bi zagotovili možnosti za večjo medsebojno podporo med ženskami, da bi tudi zagotovili spodbude za politične stranke, da bi bolj bodrile svoje članice pri njihovi politični karieri. Velikokrat se sliši, da so politične stranke tisti vratari, ki na nek način onemogočajo ženskam, da bi prišle v spredju. V svetu se pozna pač nek ukrep, ki je relativno učinkovit, to je, da se finančno stimulira tiste stranke, ki bolj uspešno uveljavljajo zastopanost žensk. Vemo pač, da se politične stranke financirajo tudi iz proračuna in to je eden izmed ukrepov, da bi stimulirali politične stranke, da bi podprli več žensk. Ne nazadnje pa tudi to, da bi mediji namenili več pozornosti ženskam v politiki. Naj omenim, da ste se s podobnimi vprašanji ukvarjala tudi dva kolega, Rok Dacar in dr. Iztok Štefanec. Rok Dacar je v svojem prispevku pisal o ozadju enakomernega zastopanja žensk in moških na političnih funkcijah in o odnosu političnih strank do problema podzastopanosti na županskih funkcijah. Dr. Iztok Štefanec pa je izvedel primerjalno analizo ukrepov za uresničevanje načela enakosti med spoloma s poudarkom na lokalnih volitvah. On se je zelo izčrpno dotaknil tako pozitivnih plati, kot tudi pasti uvajanja kvot, potem pa tudi vpliva volilnega sistema na število žensk na političnih funkcijah. Ker vemo, da nekaj je, da prisilimo, da je določeno število žensk na kandidatnih listah, drugo pa je, da določeno število žensk dejansko izvolimo. Tudi on je pa pač potrdil to izhodiščno tezo, ki se vleče kot rdeča nit skozi celoten zbornik, da je pač ne smemo graditi samo na kvotah, temveč tudi na drugih tako imenovanih mehkih ukrepih. Naj se ob tej priložnosti zahvalim še enkrat gospe Viki Potočnik in gospe Ljudmili Novak, ki sta naredili tudi intervju z nami, zelo kvaliteten, vas vabim, da si več tako o rezultatih raziskave anket, kot tudi intervjuje preberete v zborniku županja. Hvala. Hvala lepa. Zdaj pa za govorniški odr vabim dr. Nejca Brezovarja, asistenta na Fakulteti za upravo Univerze v Ljubljani in nekdanjega državnega sekretarja. Prosim. Spoštovani visoki gostje, spoštovani predsednik državnega sveta, gospod Kovšca, spoštovana poslanka, gospa Novak,
Glede na temo moram seveda obvezno pozdraviti bivšo županjo Ljubljane, gospo Viktorijo Potočnik, in pa tudi seveda bivšega predsednika državnega sveta, ki je predsedoval tukaj, ko je zadnja verzija, bom rekel, zakona v glavnem mestu prišla oziroma šla tudi skozi državni svet, kjer je seveda dobila podporo. Zakaj naslov tega prispevka, torej na nek način v odnosu do države, do glavnega mesta ali Ljubljana, Ljubljena? Kot veste, je Ljubljana imela dve županji, glede tega je verjetno tudi kot glavno mesto le nek zgled, torej da seveda se da tudi največjo in upam si reči pač, če ne drugega po statusu, najpomembnejšo občino uspešno vodi. Zdaj, kaj pa je v samem odnosu? Kot veste, je glavno mesto na nek način simbol države, to določa 10. člen Ustave Republike Slovenije, na nek način bi lahko rekli podobno kot zastava, himna in podobno. Zato mora biti seveda tudi odnos države do svojega glavnega mesta spoštljiv. Žal je bil pri nas ta odnos večkrat mačehovski, tako da eden od teh primerov, zakaj sem se odločil prispevati v ta zbornik, je ravno ta mačehovski odnos, torej države do svojega glavnega mesta. Namreč glavnemu mestu pripada tudi delež dohodnine. To je, včasih je zakon določal 0,73%. Ni nobenega problema, če seveda v ta delež, naj si bo zaradi krize ali zaradi česar drugega, poseže z drugim zakonom. Kaj pa se je zgodilo v Sloveniji? Najprej je zakon za izvrševanje proračuna Republike Slovenije za leti 2013-2014 posegel in seveda zmanjšal ta delež, takrat smo prišli potem po izračunu na 0,37% dohodnine. Kasneje pa zakon o izvrševanju proračuna Republike Slovenije, torej za leti 14-15, 16-17, tega ni izrecno določil, torej ta del se je brisal ven. In je dejansko se znesek, ki je bil določen v zakonu, Ljubljani znižal zgolj na podlagi uredbe o izračunu deleža dohodnine na podlagi zakona o glavnem mestu. Jaz lahko trdim, da je Ministrstvo za finance vedelo, da je ta stvar seveda v nasprotju z zakonom, ampak so kljub temu ustrajali na svojem tako daleč, da namesto, da bi po normalni poti z dogovorom med glavnim mestom in državo to krivico popravili, da so ustrajali vse do takrat, dokler sodišče ni odločilo in seveda Ljubljani povrnilo izgubljena sredstva za leti 14-15. Na srečo je država vsaj za leti 16-17 pokazala toliko razuma in spoštovanja do glavnega mesta, da ko je bil sklenjen, ko je bila sklenjena poravnava, torej med državo in glavnim mestom, to je bilo leta 2017, da so sklenili poravnavo ne zgolj za leti 14-15, ampak tudi 16-17. Čeprav se je seveda tožba mesta Ljubljane nanašala le na leti 14-15. Z letom 2017 pa je ta spor dokončno razrešen, namreč kot sem omenil, spremenjen je bil zakon na način, da se seveda zdaj ta delež dohodnine, torej varira med 0,6% in 0,8. Zdaj, zakaj tudi Ljubljani nek poseben delež, ne gre zgolj za nek prestiž, gre seveda za dejstvo, da je glavno mesto, poudarjam glavno mesto, večkrat slišimo, da je prestolnica, s tem se marsikdo seveda ne bi strinjal, ker prestolnica je tam, kjer je prestor. Ljubljana seveda nima prestola. No, ampak tukaj pa je kljub temu sedež več kot 70 veleposlaništev različnih mednarodnih inštitucij in tako naprej in seveda tudi iz tega razloga, ker so določeni projekti tako v interesu države kot glavnega mesta, se pripada tudi nek ta delež, torej glavnemu mestu. Ni pa zgolj to odraz odnosa države do njenega glavnega mesta. Ena od značilnosti je tudi to, da je zakon že iz leta 2004 predvideval, da država z glavnim mestom sklene nek dogovor oziroma pismo o nameri, kako bosta država in glavno mesto sodelovali. Minilo je kar 12 let, preden je bil ta dogovor prvič sklenjen. Sklenjen je bil leta 2016, vseboval je 34 projektov, konkretnih projektov, predvsem z področja infrastrukture, ne si bo ceste, železnice in tako naprej. Kasneje se je razširil pa še 4 z področja tudi zdravstva. V javnosti, a ne, se žal kaže velikrat tudi ta negativen odnos. Jaz sem v tej dvorani poslušal, kako država daje glavnemu mestu 300 milijonov evrov, češ da je toliko vrednost teh projektov,
a ne seveda, ker noben ni šel niti prebrati dejansko, zakaj se gre, šlo je zgor za neko recipročnost, menjavo nepremičnin in tako naprej, torej tam, kjer je imela svet država svoj interes in kjer je imela občina svojega. Tako da ta akcijski načrt ali pa ta dogovor se je sklenjen za 2 leti in jaz iskreno upam, da bo, bom rekel, država nadaljevala s tem nekim pozitivnim odnosom in tudi vnaprej sklepala dogovor z glavnim mestom. Kot glavno mesto je seveda Ljubljana mestna občina, čeprav imamo po, bom rekel, zapisano, da imamo mestne občine nek svojevrsten status, sicer jih je pri nas 11, od katerih jih nažalost 4 sploh ne izpolnjujejo zakonskih kriterijev za mestno občino, medtem ko imamo neke druge občine, ki bi izpolnjevale pogoje torej za pridobitev statusa mestne občine, pa to niso. Je seveda Ljubljana brez dvoma izpolnjuje kriterije za mestno občino, vendar pa žal, če smo iskreni med, bom rekel, običajnimi ali pa navadnimi občinami in mestnimi, kar se tiče pristojnosti, praktično ni velikih razlik. Je pa še ena pomembna morda novost, kar se tiče mestnih občin. Ustavno sodišče, kot veste, je tudi sprejelo neko odločbo, torej da tudi mestnim občinam pripada možnost, da oblikujejo reprezentativno združenje. Imeli so ga sicer že prej, vendar jim ni bil priznan status reprezentativnosti. Sedaj se je spremenil zakon, tako da tudi mestne občine ne imajo, naprimer zdaj, kot veste, bilo aktualno pogajanje o povprečnini, seveda so tudi mestne občine tam zastopane kot reprezentativno združenje. Lahko povem sicer, da v praksi je bil tukaj odnos tudi sedaj spoštljiv, namreč tudi mestne občine so bile vedno vabljene za pogajalsko mizo, tudi naprimer v navodilih za izvajanje poslovnika vlade, kar se tiče zakonodaje z področja lokalne samouprave, se je izrecno navedlo, da se posvetuje tudi z združenjem mestnih občin. Tako da hotel sem samo povedati, da na nek način Ljubljana je v marsičem zgled, kot sem rekel, 2 zaporedna mandata sta to naše glavno mesto vodili ženski. Jaz verjamem, da bo kmalu ali pa v bližnji prihodnosti spet tako. Tako v vsakem primeru, no, pa je bil namen prispevka tudi ta, da se opozori, a ne samo, kako mora država ravnati do glavnega mesta, ampak tudi do vseh svojih 212 občin. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj pa za govorniški koder vabim profesorja ustavnega prava na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani, dr. Franca Grada. Prosim. Hvala lepa za besedo. Moram najprej povedati seveda, da sem vesel in hvaležen, da sem bil povabljen kot sodelavec, kot soavtor pri tej knjigi. Tudi, da sem povabljen kot nekakšen govornik tukaj. Posebej moram pa povdarati to, da sem zelo vesel uspeha Inštituta za ustavno pravo, ki je izdal že nekaj zelo pomembnih knjig z področja ustavnega prava in ta ni med manj pomembnimi iz tega področja, še zlasti zato, ker sem predsednik Društva za ustavno pravo, ki je ustanovitelj Inštituta za ustavno pravo. In inštitut deluje veliko bolj, kot smo pričakovali. To je dobra ugotovitev, življenje je velikrat obratno, tokrat pa moram reči, da je tako. No, men pripada tukaj nekaj splošnih uvodnih besed o lokalni samoupravi, ampak z vidika njene najpomembnejše komponente, kajti seveda je pomembno to, kako lokalna samouprava, izredno pomembno opravlja svoje naloge, ampak zelo pomembna komponenta lokalne samouprave je samoupravnost, njena avtonomija, njena sposobnost, da sama upravlja z lastnimi zadevami. Zato je seveda ni slučajno, da je v Evropski listini lokalne samouprave ta komponenta uvrščena že na sam začetek, že v 3. člen in posebej poudarjena. V naši ustavi pa te komponente ni. Zakaj? To se lahko vprašamo. Jaz sem sicer bil tisti, ki je pripravljal osnutek ustave, podvinske ustave, ampak potem je bilo to poglavje močno spremenjeno kasneje. Eno od tistih, ki je bilo najbolj spremenjeno v razpravah na ustavni komisiji. In težko rečem, zakaj se je to zgodilo, ampak škoda ni nobene. Zakaj ne? Zaradi tega, ker je pravzaprav zanimivo, ne? Ampak ta samoupravna komponenta je bila zelo močno utrjena že v prejšnjem sistemu, že v prejšnjem komunalnem sistemu, čeprav je bil čisto drugačen od sedanje lokalne samouprave, ampak ta vidik je bil močan in vsem nam je bilo povsem jasno, da drugače ne mora biti kot tako in ko smo pisali zakon o lokalni samoupravi, je bilo povsem jasno, da je treba ta vidik
zelo močno poudariti. In pri nas je poudarjen, kajti poznamo vse oblike, kako bi rekel, demokratičnega lokalnega odločanja, od neposredne, se pravi referenduma, peticij, inicijativ in tako naprej, do volitev temeljnih organov, ne samo sveta, ampak tudi župana. Tukaj seveda se moram za hipec ustaviti. Svet, volitve sveta, neposredne volitve sveta so standard pravzaprav po Evropi povsod, tudi več ali manj po svetu. Drugače pa je z župani. Sploh, kot vemo, poznamo različne sisteme vodenja občinske uprave, od kolektivnega vodenja do župana. Ta županski sistem je razširjen, vendar pa ni edini. In znotraj tega je ena izredno pomembna razlika, ta pa je v tem, ali je župan voljen neposredno ali je voljen posredno. Jaz sem bil 17 let član ene ekspertne skupine v kongresu, znotraj kongresa lokalnih in regionalnih skupnosti pri svetu Evrope in vam moram povedati, da se v teh 17 letih zelo veliko spremenilo. Ko sem začel to članstvo, je po Evropi prevladovala posredna volitev župana. Ko sem ga končal, se je zadeva obrnila. Ljudje zahtevajo tudi na lokalni ravni čim bolj neposredno vpliv. To je bilo seveda ena od pomankljivosti, ta primerjava se mi stalno vsiljuje zaradi tega prejšnjega delegatskega sistema, ne, čeprav smo ga sicer že pozabili, ampak ta primerjava je pomembna samo zaradi tega, ker je z nastopom novega političnega in ustavnega sistema se pokazala želja ljudi po tem, da neposredno odločajo, ki je prej ni bilo uresničena zaradi tega sistema. In seveda to se je pokazalo mimo grede samo, tudi pri predsedniku republike, čist isti razlog je bil za neposredne volitve župana, ki tam niso logične, tukaj pa so. Jaz sem sicer pisal to poglavje v zakonu o lokalni samoupravi in jaz sem predvidel posredne volitve župana in povedal zakaj, zaradi praktičnih vidikov. Kajti čisto drugače je županu županovat, če ima za sabo absolutno večino, ali pa vsaj pravzaprav absolutna večina je potrebna v svetu. In zelo drugače je, in vemo, da so bili nekateri škandali okrog tega, če ima svojo nasprotujočo večino v svetu in je treba vzpostaviti nekakšno stanje kohabitacije. Ne? In to je bilo na začetku, kot vemo, so bile nenavadne, celo bizarne težave okrog tega. No, ampak vendarle, ta sistem so že pri sprejemanju zakona o lokalni samoupravi spremenili. Dobro se spomnim razprav okrog tega z profesorem Ribičičem, mojim dobrim kolegom, ki smo, je bila v tem razprava in zadeva se je pravzaprav prijela in začela delovati. Ampak seveda neposredne volitve župana pomenijo težji položaj župana. Njegova legitimnost je večja, nedvomno. Ampak vse to, o čemer govorimo, postavlja pred njega večje zahteve, kot jih ima župan, ki je lepo udobno, posredno voljen, kot recimo v Franciji ali pa kot ali pa je voljen na tak način kot Italiji, kjer bo s pripadom županske funkcije pripade tudi večina v svetu oziroma v odboru tam. Skratka, tukaj je pri nas župan v izredno težkem položaju, izredno zahtevnem položaju. Kaj pa županja? Tukaj, vidite, moram reči, da sem migrede opazil v predgovoru naše akademičarke, kolegice Šelihove, profesor Šelihove, en stav, ki se je tudi meni ves čas vrival na poti, ko sem sem hodil, da je pravzaprav lokalna politika tista, kjer nekatere imenitne lastnosti ženskega spola, primerjavi z moškem, lastnosti, ki so prednosti, pridejo morda celo bolj do izraza kot na državni ravni. Ona je omenila, da gre to za spremembe, do sposobnost za konkretno dojemanje. Jaz bi rekel, dodal temu še recimo sposobnost empatije in podobne stvari. To so lastnosti, zaradi katerih bi bilo seveda ne samo zaradi enakopravnosti spola, ampak tudi za učinkovitost lokalne politike zelo dobro, da bi bilo župan več. Ne? Več in da se vračam zdaj na svoj začetek. Tole delo je posledica ene imenitne ideje, imenitne zamisli, ki je opazila to nebopijoče dejstvo, mimo katerega so pa vsi dozešli kar kot neko dejstvo, ki je pač tako je pač, ne. Ampak to je stvar, ki je mogoče in tudi treba spremeniti. Jaz sicer sem pa kar ne rečem nekaj zlobnega, ne. Kajti nekateri zlobni moški pravijo, dokler ženske ne bodo izvolile
ženskih političark ne bodo izvoljene. Hvala lepa. Hvala. Zdaj bo še spregovoril direktor Inštituta za ustavno pravo in profesor ustavnega prava na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani, dr. Cirilij Ribičič. Prosim. Hvala lepa za besedo. To je za moj inštitut pomemben dan. Jaz sem res bil pobudnik te raziskave. Res je, da nismo dobili naročnika za njo in smo se kljub temu odločili, da bomo v to delo šli. Ampak danes, če me ne bi bilo, bi to potekalo ravno tako, kot mora potekati. Pojavljajo se novi, nekateri že izkušeni, drugi prav zelo mladi raziskovalci, ki suvereno lahko govorijo o takšnih zahtevnih temah, kot je ta tema. Ta vtis bi bil seveda še precej boljši, če ne bi dva od njih bila v tujini in danes nista mogla priti, ampak boste videli iz pisnih prispevkov, da zdanje velja isto, kot sem že tukaj. Zdaj omenil, opozarja pa pač na nek problem. Lejte, mladi magistri, doktori prava imajo izredne možnosti, da odidejo v tujino. Ob ponudbah, ki jih imajo doma, dobijo ponudbe iz tujine, ki so bolj privlačne, zlasti finančno, in se za to pogosto odločajo. Nikoli ne vemo, kdo od njih se bo in kdaj ali sploh se bo vrnil v Slovenijo. Ampak da gremo na to temo. To temo smo si izbrali, ker je res zelo kritična. Ne? Ko gre za zastopstvo žensk v politiki, je to mogoče najbolj kritična točka po naši oceni. Samo 16 župan od 212 občin je seveda nekaj, kar je globoko pod evropskim povprečjem. Kaj šele, da bi se lahko primerjalo z državami, ki temu vprašanju posvečajo ustrezno pozornost, mislim na skandinavske države, ki imajo več kot 25% županov, čeprav imajo tudi one težave na tej točki v primerjavi z zastopstvom v parlamentu in v vladi. No, ampak bom šel na en konkreten primer. Leta 2004 smo ustavo zapisali, predsednik Kovšca, ki se mu zahvaljujem za prijazne besede in za to, da je z odprtimi rokami sprejel idejo za to današnjo predstavitev, je že citiral to določbo 43. člena. Zakon določi ukrepe za spodbujanje enakih možnosti moških in žensk pri kandidiranju na volitvah v državne organe in organe lokalnih skupnosti. Jaz bom malo kritičen do te določbe. Ne? Seveda je pozitivna, ker je onemogočila razprave v tem smislu, da je kršitev enakopravnosti, če se pozitivno diskriminira ženske kandidatke. Ampak če jo primerjamo z 3. členom ustave, ki govori o državljankah in državljanih, v tem vrstnem redu državljankah in državljanih, jaz si štejem za tudi osebno zaslugo, da sem ne sam podpiral ta predlog, ampak pazil, da ko je prišlo iz strokovnih služb vedno nazaj in je bilo vedno moški na prvem mestu, da se je ustrajalo pri tem, da so državljanke in državljani. No, tukaj, kar sem prebral, gre za enake možnosti moških in žensk. Zdaj, če bi malo zloben bil, to primerjal za Trumpom, moški first, ne? Moški smo najpomembnejši. Ne? Moški smo tisti, ki moramo imeti oblast. Kajti, ko govorimo o enakih možnostih moških in žensk, ja, po kakšni logiki bi zdaj moški tukaj na prvem mestu? Saj so vendarle v vseh državnih organih zastopani daleč nad proporcionalno. Se pravi, če govorimo o tem, da moramo s posebnimi ukrepi zagotavljati enako zastopanost, je to namenjeno tistim, ki so podzastopani, ne pa tistim, ki imajo veliko večino, v mnogih primerih celo monopol. Šel sem gledati listino Evropske unije o temeljnih pravicah, ki govori tudi o teh ukrepih in pravi, da so ti ukrepi, da jih je treba uporabljati v korist nezadostno zastopanega spola. Se pravi, to, kar je pri nas
modno, bi jaz rekel, popularno, da govorimo o, pa bom kar citiral nekaj, o enakopravnosti obeh spolov, o politiki enakih možnosti, o najmanj tretjinski zastopanosti enega spola in tako dalje. To se vse zelo lepo sliši, ampak v bistvu pa prikriva tisto bistveno vprašanje. Ne? Podzastopane so ženske, gre za problem enakopravnega zastopanja žensk. One so neenakopravno zastopane. Tako da bi opozoril tiste, ki to uporabljajo, da ponovno razmislijo, zakaj prikrivamo z raznimi takšnimi leporeči v bistvu dejansko stanje. Ampak to ni samo vprašanje, bi rekel, izrazov, pojmov. Je lahko tudi stvarno vprašanje. Poglejte, kaj se je konkretno zgodilo na državnozborskih volitvah zadnjih. Razveljavljena je bila kandidatna lista, na kateri je bilo preveč žensk. A si lahko predstavite, da je sploh pojmovno, kako je to mogoče? Kaj bi se lahko zgodilo slabega, če bi neka lista v neki volilni enoti nastopila samo za ženskimi kandidatkami? Kaj bi se torej lahko zgodilo? Ja, lahko bi se zgodilo, da zdaj ne bi imeli 3/4 zastopanost moških v državnem zboru, ampak nekoliko nižje. Skratka, kvote, ki so v ustavi omogočene za to, da se uravnoteženost, zastopanost obeh spolov zagotovi, se uporabljajo v konkretnem primeru v korist ohranjanja moškega monopola oziroma moške večine. Kot rečeno, na zadnjih državnozborskih volitvah je padla zastopanost žensk iz dobre tretjine do slabe četrtine. Zakaj je to posebej kritično in ima slabe posledice? Jaz sem tri razloge, najbrž bi bilo mogoče še kakšnega četrtega navesti. Prekinjena je ta postopna rast zastopanosti žensk. Tudi te izračuni, tudi danes smo slišali že nek izračun, ne? Predsedujoča nam je rekla, kdaj bi lahko dosegli ženske tretjino, četrtino ali 40%. Ti izračuni so napačni, zato ker predpostavljajo, da bo stalno rast. Mi pa nimamo rasti, ampak imamo rast in imamo vzpone in imamo padce. Tako da tisto opozorilo, ne, da bo ta stvar aktualna še 100 let, nažalost ni natančno, ker če se bo razvijalo tako, kot se razvija ta trenutek, bo slabše, ne pa boljše. In mislim, da to opozorilo velja tudi zdaj pred lokalnimi volitvami glede župan. Drugi razlog, zakaj je to slabo, je v tem, da kaže, ta slab rezultat opozarja na to, da kvote same po sebi ne zagotavljajo izvolitve žensk. Kvote so bile enake ali nižje v prejšnjem mandatu, pa je bilo zastopstvo bistveno večje, se pravi, od politične aktivnosti, od stališč političnih strank, od siceršnje aktivnosti, od ustvarjanja splošnih pogojev, od ozaveščanja ljudi, se strinjam z Francijem, s kolegom Gradom, tudi ozaveščanja žensk kot volivk, da ne razmislijo, kdaj in zakaj ne podprejo ženske kandidatov, je to odvisno, ne pa samo od kvot. In tretje, kar bi opozoril, je to, da po moji oceni je potreben nek delež zastopanosti žensk, da bi ženske lahko nastopale bolj suvereno in bolj suvereno zastopale svoj pogled na politiko. Jaz mislim, da je približno 1/3 tista meja. Skratka, če imamo zastopstvo, ki je četrtina ali pa še niže zastopstvo, potem se tiste redke ženske, ki se pojavijo v državnem zboru ali pa v občinskem svetu, podrejajo v tem smislu, da se
navzamejo načina delovanja moških. Ko primerjamo moški pa ženski pristop, vidimo, jaz sem to enkrat še posebej opazoval od blizu v Bosni in Hercegovini, kjer je mednarodna skupnost zagotovila visoko zastopstvo. Ženski sem bil v razpravi in videl to razliko. Moški so bili usmerjeni v konflikte iz preteklosti, ženske so bile usmerjene v reševanje prihodnih vprašanj prihodnosti, vprašanje socialnih zadev, vprašanje, ki zadevajo položaj družine, prihodnost njihovih otrok in tako dalje in tako naprej. In so tudi bolj vključujoče, kar je za položaj župan še posebej pomembno. Ko gre za župansko funkcijo, prevlada moških še večja kot glede drugih funkcij, tukaj nimamo kvot. Mi bi kvote lahko predpisali. Jaz se zavzemam za to, da bi vsaj na nek način bile prisotne. Nekateri pravijo, da to pojmovno ni mogoče. Ja, lahko rečemo, da politična stranka, ki predlaga več recimo kot tri kandidate, da mora paziti, da pred tem upošteva kvoto, da ne predlaga samo moških kandidatov, ali pa da je dolžna predlagati to v obliki zadrge, se pravi moški, ženska, moški, ženska. Se pravi, vse politične stranke, ki jih predlagajo več kandidatov, bi jih bilo mogoče zavezati. Čeprav, seveda, mi vsi vemo, da to veliko ne pomeni samo po sebi, ker tako kot za državni zbor je važno, v kateri okraj se postavi kakšna kandidatka, da ima realne možnosti za izvolitev, tako je tudi tukaj možno predlagati veliko kandidatk formalno zaradi zaveze, zaradi tega, ker je kvota predpisana. Obstaja pa tukaj še ena nevarnost, na žalost, in sicer nevarnost, da bi v tem primeru politične stranke, ki ne bi bile sposobne ali ne bi želele izpolniti kvot, da bi svetovale svojim kandidatom, da nastopajo kot neodvisni. Tega je kar precej in to je mogoče tudi ena od omejitev. Mislim, da bi morali si kot kratkoročni cilj zastaviti, da dosežemo vsaj evropsko povprečje, kar je zelo kratkoročno tudi ne bo enostavno doseči, ker to pomeni dvakratno povečanje in da bi se morali začeti približevati skandinavskim državam, ki imajo bistveno boljše zastopstvo. Zakaj je to pomembno in zakaj je to tudi realno? Zato, ker so tudi naše ankete pokazale in v teoriji sploh prevladuje prepričanje, da ženske raje kandidirajo na lokalni ravni kot pa na nacionalni ravni. Zakaj? Ja, razumljivo zakaj. Zaradi tega, ker je znano, da imajo ženske večje obveznosti tudi v okviru družine, da se težje vozijo v glavno mesto ali da se morajo celo preseliti v glavno mesto in da jim je zaradi tega funkcija na lokalni ravni tista, ki je bližja. Poleg tega je to funkcijo možno veliko krat opravljati neprofesionalno in lahko ženska opravlja to funkcijo, usporedno pa zadrži tisto funkcijo, ki je znana, da podpira tri vogale svoje domače hiše. Je pa še en argument, ki je morda ključen, to pa je to, da če je res, da so ženske bolj povezovalne, bolj nagnjene k sporazumevanju, bolj k iskanju kompromisov, manj za izključevanje in za neke ostre spopade iz preteklosti, v tem primeru je pa županska funkcija za njih posebej primerna, zaradi tega, ker župan pač ne more uspešno opravljati svoje funkcije, če si ne zna zagotoviti večinske podpore v občinskem svetu. Tako da na prvi pogled izgleda položaj župana po naši ustavi kot izrazito močan, po drugi strani je pa jasno, da vse pomembne kadrovske, finančne, normativne in druge odločitve sprejema občinski svet in tukaj brez sodelovanja, ki ga znajo ženske zagotoviti na boljši način kot moški, enostavno ni mogoče uspešno upravljati te funkcije. Hvala lepa. Hvala.
Spodobi se, da imajo zadnjo besedo dame, zato sam vabim obe nekdanji županji, ki so danes z nami, nekdanjo županjo Ljubljane Viktorijo Potočnik, nekdanjo županjo Moravč Ljudmilo Novak in Teo Jarc, ki bo povezovala kratek pogovor z njima. Prosim. Ja, lepo pozdravljeni. Kot je bilo že uvodoma povedano, smo v zbornik vključili tudi dva intervjuja, ki smo jo opravili z nekdanjima županjama. In zdaj bi v bistvu radi predstavili, kako je ta njuna županska funkcija izgledala, kako so se odločili za to pot in razkrili malo vsebino, ki je že zbrana v zborniku. Tako da morda, če bi kar vi, gospa Novak, začeli, zakaj ste se torej odločili, da kandidirate za županjo, kaj vam je bilo pri tem pomembno, kakšno podporo ste bili deležni, morda ne deležni, kaj so bili torej te vzvodi, ki so vas opogumali, da se podate na to župansko pot? Spoštovane gospe, bolj malo nas je, spoštovani gospodje, lepo pozdravljeni. Ja, veselje mi je, da lahko tukaj danes spregovorim kot nekdanja županja. Moram reči, da ko me gospa povabila k temu intervjuju, pravzaprav nisem vedela, kaj boste s tem intervjujem počeli. Tako sem bila pred nekaj tedni presenečena, ko mi je dr. Ciril Ribičič napisal, da bo kmalo ta intervju izdan v knjigi. Tako da sem vesela. No, za medklic pa naj povem, da mi je pomagala zmagati na županskih volitvah tudi gospa Viktorija Potočnik, čeprav ona tega niti ne ve. Namreč, ko sem bila na prvem fotografiranju, sem bila seveda malo toga zadržana. Prvič je bilo to, jaz nisem marala plakatov, sem jih imela samo 10 na prvih volitvah. In mi fotograf pravi, pa nasmejte se tako kot Viktorija Potočnik. Vi ste bili takrat županja, to je bilo zame leta 2001 in sem se res od srca nasmejala. In tista fotografija je potem bila za na plakat. Tako da hvala. No, kaj je pripomoglo k temu, da sem se odločila pravzaprav ne iz lastne želje in lastnega veselja. Bila sem takrat zelo aktivna na kulturnem področju, ljudje so me poznali. In so mi moji kolegi močno prigovarjali, naj kandidiram in to je kar nekaj časa trajalo. Mislim, da ženske potrebujemo več časa, da se za to odločimo. Kaj me je pa še dodatno spodbudilo, je pa zagotovo to, da sem slišala od nekaterih moških kolegov, ki so tudi kandidirali ali želeli, so kandidirali potem za župana, omalovaževalne besede proti meni. Češ, kaj bo ta učiteljica, bila sem priseljenka, čeprav sem že 15 let živela v Moravčah. Skratka, tako omalovaževalno, češ, da se tega jaz ne bom zmogla, ne znam. Takrat sem se pa dokončno odločila, pa sem rekla, bom kandidirala. Ne, da bi se popolnoma zavedala, da pravzaprav to ni enostavna funkcija, še posebej zato, ker sem kandidirala na domestnih volitvah, naslednje leto so bile redne volitve in še sploh nisem vedela, kako pomemben je občinski svet, v katerem je bil en predstavnik iz naše stranke, 3 so bili približno na moji strani in 10 proti. In to je bil moj občinski svet, ki ga je bilo treba nekako pritegniti, pridobiti, da mi je sprejel proračun po dolgotrajnih pogajanjih. Ampak tako je bilo, to je bila moja najtežja politična funkcija, lahko rečem, ker je bila tudi prva, ker je bilo veliko nasprotovanj, imela sem v občinskem svetu tudi 3 moje protikandidate za župansko funkcijo, tako da mi ni bilo ravno lahko. Najlepša hvala. Morda podobno vprašanje za vas, gospod Potočnik. Kaj je vas, kaj je vas torej opogumilo, da ste se odločili za tako funkcijo? Adela? Rdeči gumb od spodaj. Prvo iskrena hvala tako inštitutu, seveda mladim izpraševalcem teh intervjujev, in vsem, ki ste danes tukaj, da smo se opogumili, da ponovno po dolgem času spregovorimo o tej besedi. Danes je zame, oziroma o tej temi, danes je zame nekako simbolni dan. Tako
težko je pa je prideti v to stavbo, celo strah nas naj bi bilo, ker je ne vem kaj se nekaj zgodilo, nek prašek se je, ne. Ampak mislim, da z gospod Ljudmilo Novak niti minimalno nisva pomislili, da v to stavbo ne bi prišli. Kar pomeni, da je zatem mojo mislijo, ne, da je simbolni dan točno to. Znati si upati, prepričati prvo sam sebe, da, da greš na to pot, ne glede na vse predvidljive in seveda številne nepredvidljive posledice, ki se lahko dogodijo. Jaz bi bolj govorila o prihodnosti. Županska zgodba je za mano, mislim, da sem se odločila predvsem zaradi tega, ker smo skupaj takrat z ekipo ugotovili, da Ljubljana nazaduje, da je med seboj tako sprta strankarsko in da gre ekipa, ki ne pozna levega ali desnega pločnika, ampak pozna samo dobro upravljen pločnik ali pa desnega ali levega vodovoda, ampak smo rekli voda Ljubljano, pitno vodo mora Ljubljana imeti in ta ekipa je bila prepričljiva takrat in smo skoraj v nemogočih razmerah, če se spomnite, takrat je bil župan Dimitri Rupel, ki je odstopil in sem morala nadomestiti prvo in prihajal je iz iste stranke kot jaz, ki ni verjela v zmago takrat v tistem času, da bi lahko ponovili ali pa dobili še mandat. Smo z ekipo seveda uspeli in še dobili tudi naslednji mandat. Na temo, ki je danes, seveda jo spremljam, odkar sem stopila v politiko. Ostre debate v zvezi s tem, ali uvesti neke, bom rekla, zakonske opornice, da bojo ženske lažje vstopale v politiko in to debate od popolnega odklanjanja pa do popolnega odobravanja kot edine rešitve. Danes lahko ugotovimo, da imamo v zakonodaji, seveda meni tudi posmehljivo to rešitev, ne, da, kar se tiče uredbe, da moških in ženskih v teh določbah, v bistvu danes lahko ugotavljamo, da imamo na nivoju zakonodaje relativno primerljive rešitve, kot jih imajo skandinavske dežele. Kje pa popolnoma pademo? Pademo, zame je, bom rekla, družba toliko demokratična, kolikor dovoljuje in seveda omogoča vstop žensk v politiko, kako obravnava marginalne skupine in seveda kako obravnava tukaj, mislim, od otrok pa do najstarejših in tukaj se mi zdi, da smo se v zadnjih nekaj letih izjemno, izjemno vrnili v, nazaj v bom rekla, na staro raven razmišljanja, polno stereotipov in seveda tukaj sodijo tudi, bom rekla, stereotipi o ženskah v politiki. Na hitrico sem pogledala, ker govorimo danes o lokalni samoupravi, ne vem, če ste pogledali 16 župani, nekaj jih ni želelo odgovarjati, kdo jih je kandidiral. Ne vem, če ste pogledali, zanimivo, redko stranke, kandidirale so se bodi si s podporo svojih mož, prijateljev ali samostojno, kar pomeni, da v strankah kljub, bom rekla, nekakim, nekim upornicam, ki jih imajo, da morajo dati in kandidirati ženske, lahko ugotavljamo, da so to smele ženske, ki so se samostojno odločile, da grejo prepričevati v teh majhnih lokalnih skupnosti, ker tam je lažje jeti od hiše do hiše, kot v glavnem mestu ali pa v mestnih občinah. Kar zame pomeni, da Slovenija mora ponovno vrniti nazaj te teme, odnos do drugačnih, odnos do marginalnih skupin in seveda odnos do žensk. Ne zaradi tega, da bomo rekli in se uvrščali in delali te stolpce, ampak predvsem zaradi tega, ker je tako pogled žensk kot moških in usklajeno iskanje rešitev edina dobra popotnica za stabilnost in razvoj te dežele.
Ženske so v vsej zgodovini dokazale v Sloveniji, ne samo, da so podržale tri vogale, ampak vse štiri, da so imele pomembne vloge v znanosti. Vi danes, če greste pogledati, ni samo državni zbor in lokalna samoprava. Vi nimate na univerzi, mislim, da ne, nisem zdaj danes pogledala, čez noč upam, da se ni zgodilo, nobene prorektorice, nobene ženske v univerzitetni hierarhiji. Da ne govorim o gospodarstvu in seveda, da ne govorim v organih oziroma v podjetjih, kjer tudi celo v največji meri ustvarjajo pozitivne rezultate ženske. Ne vas spomnim še na eno pomembno, zgodovinsko pa jo imamo tako malo. Slovenija, ko se je osamosvojila leta 90, je zgubila približno 80% jugoslovanskega takrat trga, kar je pomenilo za slovensko gospodarstvo izjemen rizik in izjemno kritično situacijo. To je bila tudi nevarnost, da bom rekla, ta dežela je sprejela vse akte, je stopila na samostojno pot, ampak ekonomsko bila se lahko zlomila. V največji meri so takrat odpuščali ženske. Ali so to šla podjetja, razvojni oddelki, bom rekla tako imenovane birokracije, pisarniška dela in tako. Če pogledamo takratno statistiko, ženske niso šle za šank in tam moledovale, ampak so začele ustanavljati majhna podjetja in skozi to tudi reševati socialne stiske družin. In seveda, če boste videli podjetja, ki so jih vodila ženska v Sloveniji, takrat večja, so tudi uspešno prebrodila krizo. Pustimo tajkunsko zgodbo, ki jo je omogočal takrat tudi sistem in tukaj je tudi, bom rekla, nasedlo kar nekaj odličnih podjetnic. Je pa danes, če pogledate ponovno v gospodarstvo, izjemno veliko mladih ljudi in žensk se odloča za te tako imenovane in start-up podjetja in mala podjetja in nosijo ali so odgovorne za družinska podjetja. Tako da kljub temu, da ne vem, kako velike zastopanosti v politiki, kar je za demokratični in bom rekla, demokratični razvoj tudi in seveda kulturo, v najširšem smislu jo tukaj razumevam, v slovenskem prostoru izjemno tvegano in žalostno, se mi zdi, da in tukaj apeliram tako odločevalce, ni jih veliko tukaj, ne vem, a je sploh kdo iz seveda, tudi na vas. Ženske v parlamentu, to govorim iz izkušenj, tudi v tistih 90-ih letih, ker jaz sem bila do leta 94 v parlamentu, smo izjemno veliko dosegle, ne glede na strankarsko opredelitev. Tudi 55. člen ustave, ki še zmeri buri duhove v slovenski politiki in seveda po posameznih institucijah, je bil nekako dosežen, ne bom rekla za tihim, ampak ne za velikim nasprotovanjem žensk takrat v državnem zboru. Kljub izjemnim razlikam, tudi zapisano prvo ženska oblika in potem moška oblika, a ne? In tudi poskusi, da se pišejo zakoni tako v ženski kot moški obliki, ne? So bili takšni mehni koraki, ki so bili takrat tudi večino soglasno sprejeti tudi, bom rekla, pri poslankah oziroma delegatkah takrat v tako v skupščini, kot potem tudi v parlamentu z dogovorom in sodelovanjem z ženskami. Imele smo posebne zajtrke, ne? Jaz rada zajtrke organiziram, a veste, tam se veliko lahko, zaradi tega sem tudi svojo pot končala, ne? Ker so to bili znameniti vikini zajtrki, a ne? Takrat smo imele v parlamentu vikini čaj, a ne? In zdi se mi, da tudi prvi vrsti apeliram, da poslanke med seboj sodelujete
izberete tiste teme, kjer najdete skupni imenovalec in seveda ste dovolj glasne in dovolj prodorne, da se lahko zakonodaja spreminja tudi v prid, bom rekla, večjega vstopanja in večje smelosti žensk v politiko. In čisto na koncu naj še povem, da vsaki ženski čestitam, ki stopa na to pot, kakšne zadeve, pa kaj moramo dati vse skup, pa moram reči, mislim, da sva kar nosilki teh zgodb, pa v drugih knjigah. Najlepša hvala. Gospod Novak, kako morda vi gledate na ta vprašanja enakopravnosti in enakosti spolov? Se vam zdi, da so ženske morda šipkejše na katerih področjih? Kako ste na to gledali, morda predvsem tudi z tega vidika, ko se je omenjali, katera področja ste naslavljali kot županja? Ste se bolj posvečali nekim tradicionalnim ženskim področjem? Ali ta sploh obstajajo, ženska in moška področja na županskih funkcijah? In morda ja, kako na to gledate danes? Se vam zdi, da smo kot družba napredovali ali v resnici nazadovali? No, jaz ne vidim ženskih in moških področij v občini. Najprej pa moram reči, da jaz odločno nasprotujem temu, da govorimo o enakosti spolov. Čeprav se je to veljavilo, po mojem mnenju je to nasilje nad jezikom, jaz sem za enakopravno spolov, ker spola ne nazadnje nista nikoli enaka. Smo pa enakopravni. No, seveda pri delovanju, tudi jaz sem, prihajam z področja, z družboslovnega področja in sem videla, da na nekaterih področjih sem bila bolj močna, nekaterih manj. Kar se tiče komunale, nisem imela pojma, pa na tega je na občini zelo veliko. Ampak sem se dala pa podučiti strokovnim sodelavcem, vprašala sem, spoznavala sem stvari v živo. Predvsem sem pa imela ta način, da tisto, kar je moj predhodnik naredil dobrega in je dobro funkcioniralo, sem nadaljevala. Ker pa sem videla, da je manjko ali da je treba izboljšati, sem pa iskala nove rešitve. Ker imam zdaj izkušnjo po meni, je župan, ki je hotel vse tisto, kar dobro funkcionira, samo da ni več tako, kot sem jaz to uredila. To je bila njegova glavna okupacija. Meni se to ni zdelo pametno. Kar je dobro, naj gre naprej. Seveda kot ženska imam drugačen pristop. Je seveda odvisno tudi od osebe, ne samo od spola. Ampak ženske smo nekako vseeno bolj nagnjene k nekemu vključevanju, k nekemu poslušanju, k nekemu iskanju konsenza. Ker poznam moške kolege, tako sem rekel, dokler sem jaz na tej funkciji, bo tako, pa nič drugače. Meni ni bilo hudo spremeniti tudi sklepa občinskega sveta, ki sem ga seveda jaz morala predlagati, če se je v razpravi izkazalo, da je nekaj drugega bolj pametnega. Ker ne nazadnje smo zato, da sprejemamo pametne sklepe, ne da jaz uveljavim tisto, kar je pač meni všeč. Bom se malo pošalila spet. A veste, kateri je najbolj žalosten stavek v Svetem pismu? Sej Sveto pismo bolj ali manj poznate, ne glede na to, a ste virni ali ne, to je tisti stavek, ko Marija pravi, vina nimajo, ne? To je šala, pa resnična. Jaz pa pravim, če nadaljujem, da je tudi tukaj morala Marija Jezusu povedati, naredi čudež pri skrbi in vino. To je pa tisti ženski moment, ko ženske določene stvari opazimo, pa vidimo, da jih je treba narediti, recimo tudi doma je ne nazadno večkrat tako, ne, ženske imamo veliko idej, veliko stvari vidimo, ki jih je treba narediti, moški pa pravijo, pa ne me vsake pol leta spominjati, vse sem obljubil, da bom to naredil. Ne. Malo heca, ampak je nekaj tudi resnice v tem. Več stvari morda vidimo, na drugačen način pristopamo. Sama sem se tudi zelo trudila ljudi pohvaliti, recimo različna društva, gasilce, vse tiste, kar je nekdo nekaj pripomogel, da je življenje v občini bilo boljše, lepše. In te spodbude so ljudem tudi veliko pomenile. In na koncu lahko rečemo tistega zelo pesimističnega stanja, ko sem imela 10 svetnikov proti pa 4 zame, sem uspela to število spremeniti v moj prid oziroma v prid občine. Prav z nekim takim vključevalnim pristopom.
In tudi nisem imela nobene koalicije, ker sem vedno rekla, če nekaj dobro boste podprli, če pa ni dobro, pa ni treba podpreti. In to tudi na državni ravni sedaj močno pogrešam, da bi tudi vladajoča koalicija bila sposobna vključevati tudi ideje opozicije, ker je to za vse dobro. Ne samo ustrajati pri svojem, pa reči, jaz je to je potrebno, ampak mi bomo boljše. Vedno znova to slišimo. Mislim, da se ta koalicija, ne govorim zdaj o obstoječi koaliciji, ampak na splošno, dela slabo samo uslugo, ker ne nazadnje gre za to, da nekaj spremenimo na boljše. V tem smislu sem se pač jaz trudila. Mislim, da to tudi občani so opazili. Hkrati sem se zavedala, da so moja močna področja, da so področja, kjer nisem dovolj močna in sem si upala tudi poslušati ljudi, ki so o tem več vedeli kot pa jaz. Gospa Potočnik, vi ste se v svojem času županovanja dotikali tudi področja infrastrukture, nekih naložb, za katero bi morda nekateri rekli, da veljajo bolj za tako imenovana moška področja. Kako bi vi rekli, da je vaš spol vplival na vaše županovanje? Kako so morda na to gledali drugi, kateri so bile tiste morda manj prijetne zadeve, ki so se vam dogajale, ali pa stereotipi, ki so vas želeli onemogočati? Naj tudi jaz povem, da bom rekla, ne ločim levega in desnega, desne cevi. Je pa res dejstvo eno, da vsaj tukaj izhajam iz lastnih izkušenj, sem morala vložiti izjemno in ogromno napora, da sem bila slišana, da sem bila razumljena in da sem lahko dobila ekipo, ki je bila prepričana, da so te rešitve, ki jih predlagamo, pravilne. To se mi je, bom rekla, skozi vso mojo politično kariero kazalo, pa takrat, ko sem bila zelo relativno mlada, ko sem bila še v Beogradu, pa seveda potem tudi na županski funkciji. Ljubljana je takrat, ko sem jo prevzela, bila resnično v enem nazadovanju, v svojem razvojnem nazadovanju, ni imela sprejete delitvene bilance. Tudi jaz sem takrat imela samo še odločitev, samo za 3 mesece še imamo odlaganje za smeti, zdaj jih vidimo celo goro, če bi se to meni zgodilo, bi bila zdaj že to ogromna kampanja in medijska, da ne znam niti za smeti poskrbeti, a ne. Mi pa, ok, je pač tam ena ogromna, bom rekla, količina plastike, ampak bo že to nekako samo po sebi šlo. V glavnem ljudje so neuspeh ali pa nekatere predloge izjemno kritično obravnavali. Niso bili tako na prvo žogo sprejeti, kot so mogoče to danes. Kje sem pa bila šibka? Če sem bila pri svojih vizijah in pri odločitvah, bom rekla, dokaj smela in seveda zato pridobila tudi večino, sem pa pozabila gledati na moč lobijev. Veste, da je Ljubljana izjemno kapitalsko močna, da pa sem podcenila ali pa ne poznala, bom rekla, tista ozadja in mreže, ki so seveda potegnila tudi takrat potezo, ko sem zgubila volitve. To so bili zadeve, o kateri pač v družbi že nekaj let govorimo, a ne, dogovorjeni razpisi pridobljeni, dogovorjene izvajalci in to sem jaz začela dokaj radikalno prekinjati. S čim? Z jasnimi razpisnimi kriteriji, z kompetentnimi komisijami. In drugo področje, ki sem ga zelo podcenila, ki je pa seveda za temi lobiji tudi zelo povezano, so pa seveda mediji. Ne? Tukaj bi lahko govorili seveda na splošno, da večina medijev ni v podporo, bom rekla, ženskam v politiki. Mislim, da Metina lista spremlja vsakomesečno, kako mediji in s katerimi temami se ženske pojavljajo v medijih. Običajno so to socialne teme, teme, kako zbiramo sredstva in tako, dočim pa teme, kako ženske vidimo tudi razvoj ekonomije, tukaj pa je večinoma prepuščen prostor moškim sogovorcem.
In ta sprega, moram reči, med lobiji in, bom rekla, tudi med novinarji, je uspešno nekako pripeljala. Jaz sem še imela aprila istega volilnega leta 86% podporo javnomnenjsko med volivkami in volivci. Septembra, že tam 74, 1. december, seveda je pa naredil v svoje. Če se spomnite, zdaj že to z ležernostjo govorim, ali pa z lahkoto govorim, znamenita vzpenjača nagrad. A ne? En zelo strokovni medij, finančni, je zapisal, da sem Ljubljano zadolžila za 300 let. Ja pa kdo za hudiča bo volil to županjo še enkrat, ne? Ki je sam zadolževala. Ponepotvorjeni podatki, insinuacije, da ne govorim, no, vzpenjača, kot vidite, je že, mislim, da prejšnji teden zopet dosegla rekord milijon tega, tako da je, predlagam gospodu županu že drugi tir, a ne, ker je, mislim, Ljubljana že potrebuje. Ne. Isto tako kup drugih ukrepov, ki so bili znamenita SIB banka, a ne, ki je po moji oceni in seveda po prebranem stečajnem poročilu, ker seveda potem to novinarje nič ne zanima, a ne, bila en zame osebno poizkus tega, kar se je zgodilo potem na področju bančništva. Ker je tam uspelo, je uspelo potem tudi in smo dokapitalizirali in smo izgubljali, preglednost se ni zgodila. Tako da je Ljubljana bila en, je in je zmeri en takšen majhen, bom rekla, ne majhno, je veliko mesto, ki je poskus za kakršnekoli tudi državne velike rabate, ki se jih potem zgodijo ali pa celo se jih uzakonijo. Kar pomeni, da župan seveda, županja in to v tistem času je bilo kar precej, takrat še nismo, smo se komaj začeli pogovarjati o zakonu v glavnem mestu, a ne, in pogovarjali smo se kar 3 leta, preden je, meni je nec zelo drago, tvoj oče je bil tisti, ki ga je, ki smo ga skupaj peljali takrat za pogovori z državo, s tem, da je takrat Ljubljana tudi za razliko, takrat še nismo bili vključeni v Evropsko unijo, bila kot statistična regija, ki ne more dobiti nikakršnih sredstev iz Evropske unije in hkrati tudi občina, ki jo država kljub temu, da je bila moja stranka nekako na oblasti, ni da niti centa takrat mesto Ljubljani za njene razvojne projekte. Na vse razvojne projekte danes sem od kolesarskih stez, obnovljenih šol in še tako naprej, izgradnje centralne čistilne naprave, tako da se zelo dobro spoznam na komunalu, ker vem, kje je noter preteče, pa kaj mora ven preteči. Ne? Da pa mi je žal tudi za številne razvojne projekte, ki so ostali odprti in sem prepričana, da jih Ljubljana nujno potrebuje. Naj povem, da takrat sem imela stroko tudi ob sebi. Ljubljana je bila prva mestna, prva občina sploh v Sloveniji, država še tega ni imela, ker smo naredili tako zasnove prostorskega razvoja mesta, kot tudi strategijo razvoja mesta Ljubljana. Vse je bilo v takšnih publikacijah. Naj vam povem še to, da te publikacije so se zmlele, ker ne smejo ostati za viko popolnoma nič, tako kot tudi fotografski arhivi. Tako da pot je bila dobra danes in dolga, danes stojim ponosna nase in seveda tudi zaradi tega, da vlijem vsaki ženski, ki se podaja na pot, da naj s svojo senzibilnostjo, odprtostjo in vizijo se odloča, da gre. Kaj je Ljubljana takrat pridobila, še danes te institucije od štipendij za mlade, ki danes fantastično deluje klub, dobila je Zavod za oskrbo na domu, ki danes na tisoče starostnikov obišče na domu, dobila je prvo ambulanto za brezdomce, ki po katerih vzor se zdaj tudi širi po Sloveniji in dobila je prve varna stanovanja, ki jih zakon takrat sploh ni predvideval, da smo lahko kritične družinske tragedije obvarovali, ker pogovore, ki sem jih imela z občani, ko ti pride mama z otrokom, ki sumi, da gre za zlorabljanje v družini in je rekla, če mi ne pomagate, greva obe s hčerko v Ljubljanico, si predstavljajte,
odgovornost in senzibilnost in seveda odločnost še kako potrebna. In takšna je danes Ljubljana. In če smo danes vsaj malo orisali problematiko, torej pomankljive zastopanosti žensk na lokalni ravni in pa seveda tudi širše, kaj bi bil torej vajn predlog? Kako lahko torej opogumimo več žensk za to, da bi se bolj odločno podale na take funkcije? In pa morda ja, ne samo na sveti za ženske, ampak ker vemo, da je enakopravnost in enakost spolov tako ženska kot moška tema oziroma vprašanje družbe, kaj bi bili torej tudi na sveti za moške? A lahko samo danes, ker je bil en takšen lep stereotip, pa ne vem, kam je šel tvoj sodelavec, Ciril, z inštituta, rekel je, ženske ne volijo ženske. A ne? To je tipičen stereotip, tako zdaj pa ostanite v svojem gnezdu, dokler se ne boste. Gospodje, zaupajte nam. To pomeni, moški in ženske, volivke in volivci, naj zaupajo in naj vedo, da je družba samo možna svojega razvoja, vkolikor vključuje, bom rekla, izjemno znanje, izobrazbo imamo večjo. Na vseh funkcijah smo večini uspešne in če tega ne vidimo vsi skupaj v družbi in seveda prošnja tudi medijem, da v državnem oziroma da v politiko ne stopamo zaradi tega, ker imamo dolge noge in ker želimo biti lepe, ampak zaradi tega, ker imamo rešitve. Ja, tu bi mogoče jaz nadaljevala, zaupajte nam, pa tudi ženske zaupajmo same sebi. Ponavadi, kolikor jaz poznam ženske, pa sem veliko žensk nagovarjala, naj kandidirajo za stranko, seveda na različne funkcije, smo ženske manj ambiciozne, torej manj si želimo teh funkcij, pa tudi veliko krat smo bolj prepričane, da mi tega ne zmoremo. Moški so veliko bolj prepričani, da vse vejo, da to je mala šala, da to oni zmorejo, mi pa, joj, se nimam tega znanja, pa tega, smo veliko bolj skeptične. Naslednja stvar pa je tudi, zagotovo smo kot mame, bolj obremenjene, pa ne rečem obremenjene, ampak čutimo pač večjo navezanost na dom ali večjo, ne bom rekla odgovornost ali kakorkoli, ker se zavedamo, da so otroci prvi, za katere moramo najprej poskrbeti. Ko sem se jaz odločala tudi za to, ali kandidiram ali ne, jaz sem imela prvič to srečo, ker me je mož zelo spodbujal k temu, pa seveda ni bila njegova želja, ampak želja drugih, ki so videli, da bi jaz to lahko dobro upravljala, pa tudi zaradi tega, ker sem imela doma taščo, ki je vedno vskočila, ko jaz nisem mogla. Ker delovni čas v politiki je pa bistveno drugačen, kot če si ti v neki službi, kjer začneš od sedmih, pa si ob treh doma, pa otroci pridejo iz šole. Ne? V politiki je ta delovni čas bolj zvečer, vsej v tistih zgodnejših fazah. In zato, poleg tega, da moramo same sebi povedati, da tudi mi smo sposobne za take funkcije, da je za družbo dobro, da tudi neko obdobje damo svoje sposobnosti na razpolago in pa tudi seveda potrebujemo podporo družine, pa seveda tudi ne nazadnje politične stranke in pa družbe. Torej je potrebno več ozaveščanja, pa tudi več odločnosti na strani žensk, kar se pa tiče moških kolegov, ne, pa velja to za vse, ko pravijo, da v politiki ni prijateljev, so samo sopotniki. In to vedno znova tudi sama ugotavljam, kajti, ko gre za neke funkcije, ki se jih nekdo želi, takrat nima brat brata, kot pravijo. To sem videla tako v slovenski politiki, v svoji stranki in tudi na evropskem nivoju. Ko so se delile funkcije, takrat niso poznali, da ne bi ženske dobile kako funkcijo, ampak se je vsak boril zase. Tako da najprej moramo biti mi samozavestne, se zavedati, da je to tudi za nas dobro, za družbo, za naše otroke je tudi to dobro, da damo ženski pogled v politiki, da iščemo take rešitve, ki bodo dobre za vse, ker tudi v tej knjigi sem to izpostavila, da moški in ženski pogled se morata dopolnjevati,
tako doma, kot pa tudi v družbi in v politiki, da je to najboljše za vse. Najlepša hvala. Tako za vajen prispevek v zborniku, kot seveda za današnji prispevek tukaj. Zdaj pa mislim, da lahko odpremo tudi razpravo za morebitna vprašanja, tako da če bi kdo želel še karkoli pripomniti ali pa vprašati, ste seveda vabljeni, da se vključite v razpravo. Hvala lepa za besedo. Bom zelo kratek. Večkrat se v praksi, ko govorimo o izenačevanju možnosti, uporablja ta besedi enakopravnost pa enakost. In videl sem, da je to tudi eno izmed sogovornic zmotilo. Po mojem mnenju je enakopravnost to, da damo vsakemu formalno enak okvir za tekmovanje. Enakost pomeni skoraj da identičnost. Mislim pa, da beseda enakovrednost veliko bolj manjka. Ko bodo ženske enakovredno plačane, ko bodo ženske enakovredno obravnavane v družbi, takrat bomo prišli do nekega rezultata. Ni dovolj, da jim s kvotami damo enakopravnost, če jim ne omogočimo možnosti, da so enakovredno obravnavane. Drugo, rad bi jim prinesel samo eno sporočilo od moje soproge, ki je rekla nekako takole. Ženske smo veliko bolj kot moški samokritične in veliko damo na svoj ugled. Ko bo politika nehala biti vulgarna, bomo v večji meri participirale. Dokler je pa raven odnosov takšna, kot je, vsako žensko je to prvo, kar jo odvrne. In če to prenesem na sociološko področje, upal bi si trditi, da je v družbah, kjer so družbeni konflikti manj trajni in manj globoki, več žensk v politiki. Zdaj, kaj je bilo prej, jajce ali kokoš, ali bomo z večjim številom žensk v politiki zmanjšali intenziteto razklanosti slovenske družbe, ali bomo počakali, da se ta zmanjša sama od sebe in bo potem več žensk, jaz mislim, da je prvo. Verjetno bo več žensk prispevalo k temu, da se odnosi in nivo političnega dialoga spravi na neko raven, ki je družbeno sprejemljiva. In še eno stvar je prosila, če prenesem. V družbah, kjer je standard višji, je tudi realna možnost ženske za participiranje v politiki višja. Ženske, kot je gospa Novakova omenila, so dosti bolj odgovorne do družine, kot smo moški. Mi smo bolj egocentrični, raje se eksponiramo, ženske pa vedno predpostavijo svoji ekspoziciji uspešnost družine. In če veliko slovenskih družin živi na robu preživetja in če ne obstaja možnost finančne kompenzacije dela ženske v gospodinstvu, potem je participacija v katerihkoli upravljavskih funkcijah otežena. Tako da, če mi dovolite, bi samo ponovil bistveno sporočilo. Ženske dvigajo nivo kulturnega dialoga, nivo kulturnega dialoga pa tudi pogojuje željo žensk, da se izpostavljajo v politiki. Kot je bilo rečeno, politika zna biti dosti krat umazana in to je tudi ena izmed zgodb, ki ženske odvrača. In drugo, ko bodo enakovredno plačane kot moški, si bodo lahko privoščili tudi to, da zapustijo svoje tradicionalne opravila in se ukvarjajo z upravljavskimi funkcijami. Hvala. Hvala vam. Ja, kar. Jaz bi kar izklopil, če lahko. Jaz bi se navezal, dve pripombi imam na to, kar je bilo danes povedano, pa nekako bi se navezal na to, kar je tudi gospod predsednik ravno kar povedal. Prva pripomba je ta, zelo narad slišim, da se o kvotah govori kot o prisilnem ukrepu, oziroma če že, naj se pove, za koga je to prisilen in mislim, da je gospa Potočnik zelo dobro zadela. Stranke so problematične, a ne? Ženske kandidatinje ne, in na lokalni ravni in na državni ravni. A ne? In s tem povezan je ta govor, ki ga je Domen predstavil, ki se prevečkrat pojavlja, v smislu, da zaradi kvot bodo pa prišle med kandidatine tudi ženske, ki niso za to usposobljene. Ne? Tle se razume prisila. Če ženske silimo, da kandidira. Ženska ne more nišče prisili, da kandidira, ker jim mora dati soglasje. K sili se pa stranke, ki pa očitno imajo težave strukturne s tem, da predlagajo ne, na kandidatne liste ženske. Zdaj pa ta, jaz mislim, da je nekoliko večji problem,
ki pa je tudi malo bolj delikaten. Stereotipnost vlog, ženske značilnosti. Cel dan smo poslušali, katere tiste tipične ženske značilnosti jih delajo bolj morda kompetentne, boljše županje. Ne? Mogoče pa ne toliko za državno politiko. In tukaj bi naslovil tudi vprašanje enakosti. Jaz mislim, da lahko govorimo o enakosti. Če se zavedamo o tem, da tudi te tipične ženske značilnosti, jaz bi rekel, to je moja teza, so precej družbeno konstruirane. A ne? Zakaj? Zaradi tega, ker empatičnost, skrb za družino, celostni poglede, kakorkoli želite reči, to so značilnosti, ki pripadajo domu. A ne? To pa zato, ker je bilo zgodovinsko, je bil dom, a ne? Ojkos, edino, kar je bilo ženskam dostopno. Politika jim ni bila. A ne? In so se razvile. In to, kar je pač profesor tudi Ribičič omenil, ne? Moramo tudi razumeti, da tudi moški živimo v moškem svetu. A ne? Značilnosti, ki jih moški razvijajo, ne? Mladi moški, oziroma kako so moški vzgajani, so tudi posledica tega, v kakšnem svetu živimo. Zato jaz mislim, da treba tukaj precej paziti na to, kaj razumemo kot moško, kot žensko. Jaz mislim, da če bi bilo žensk, če bi videli neko veliko povečanje števila žensk v politiki, da bi začeli videti tudi te odnose med temi značilnosti, da se počasi spreminjajo. Hvala. Hvala. Ste želeli? Janez Petkovšek, sem drugačen novinar, dolgo leta sem že pokrival in lokalne in mestne zadeve. Politiki poznam tudi obe zelo dobro. Najprej mogoče eno provokativno vprašanje za obe dve. Danes, glede na to, kakšne razmere so v svetu oziroma pri nas, a bi si upali še enkrat kandidirati za županjo oziroma povejte, zakaj ja ali pa zakaj ne? Pa čistko bom še rekel, no, to predvsem na Novakov bolj, kot mravška županja, ne, pa seveda tudi ena glavnih v svoji stranki. Ne. Jaz sem vas težko gledal, kako ste s tistnimi zubmi predajali to svojo funkcijo v NSAI. Ne. In imate zdaj, in seveda še težje gledam, ko vidim tudi pri teh lokalnih volitvah, kako v prav v tej stranki ženske so spet odrinjene in na teh listah jih je zelo malo. Tudi recimo ali pa pri stranki Alenke Bratušek, ki bi pričakoval, da bo tam forsiran, ne, ali sploh nima svojih kandidatov, kandidatk in spet preferirajo moške. Ne, in, tukaj res, tam se lepo vidi tudi številke, ne, koliko je sploh kandidatk bilo na prejšnjih volitvah, se bojim, da bo letos na vseh ravnih, pa govorim od državnozborskih, ki so že imem, do zdaj lokalnih, pa do, pozabljamo tudi na ravni krajevnih ali pa četrtnih skupnosti. Tudi tam so ženske zelo v zadju. Dobre so, po domač povedamo grdo rekel, največkrat jih zasledimo samo v, tam pa mogoče en paradoks, da jih je pa žensk pa bistveno več kot moških v tako imenovanih izvršnih funkcijah, se pravi, da so kakšne strokovne sodelavke, ne bo to na ministrstvih ali kjerkoli, ali pa na lokalni ravni, mogoče kakšna posodnica sploh, ja, imamo celo obraten, ne, da tam, kaj je treba, se pravi, v bistvu tiste, kar res vladajo, so pravzaprav ženske. Če bi se pokazala taka situacija, da je potrebno in bi zbrala tudi v sebi moč za to, potem se ne bi bala narediti tudi tega koraka. V tem trenutku pač mislim, da imam druge stvari pred seboj, da sem bila ravno kar izvoljena za poslanko, da bo še kaj, da trenutno imam tudi kot babica 6 kmalo 7 vnukov kar precejšnje obveznosti, torej v tem trenutku pač ne čutim te potrebe, da bi jaz se za to odločila. Mislim pa, da imam kar nekaj izkušenj, ki bi jih tudi lahko s pridom uporabila. Najlepša hvala. Morda še kakšno vprašanje? Če ne? Še eno. Je pa povezan s tem, kar ste pravkar rekli. Dajte, prosim, samo mikrofon pregati. Še eno vprašanje, ki je povezan s tem, bom rekel, na Ljubljano. No? Že leta in leta, zdaj od mandatov vašega Simšičeve, Tine Tomle in še Kerševan, je že kar nekaj časa menila. Ne? In
ne samo na ženske, ampak tudi stranke niso, ne vem zakaj ne, niso sposobne ali pa nočejo pripraviti enega resnega protikandidata in se kar umikajo. Pa zdaj ne vem, v čem je problem, to ne leti zdaj samo na žensko vprašanje, ne? Pa, ali žensko kandidatko, zakaj recimo nismo sposobni oziroma zakaj recimo si ne upate, imeli ste recimo kot Sladorinarjeva, ne? Zakaj si ne upate z, ne vem, s kom pač že kaj tazga narediti še v ne vem katerem poskusu? To je zame. Ja. Lejte, če bi imeli kandidata, ampak takrat, veste, ko je težko zmagati na volitveh, kot je v tem primeru premagati gospoda Jankoviča, takrat ni veliko pogumnih moških. Takrat so ponovadi kakšne ženske pogumne. Tudi sama imam take izkušnje. V kriznih in kritičnih situacijah si ženske upamo več, ker si upamo tudi izgubiti. Zagotovo pa, če bi imeli v tem trenutku kandidata, ki bi šel enakovredno v boj in bi si tudi želel in upal, bi ga mi poslali. Tako pač v tem trenutku pač takega kandidata nismo imeli. Malo bom širši kontekst vzela. Zanimivo je, ker se v Sloveniji dogaja na lokalni samoupravi, posebej, če gledate mesta in tako, da se uveljavljajo tako relativno zelo avtoritarni sistemi vodenja. A ne? To tej družbi zelo ustreza, ker ima svojo zgodovino in še marsikaj ni postorila v svojem razvoju demokracije, ji zelo ugaja. Tukaj pa je delikatno polje, ki ga pa, bom rekla, da me malo težje obvladamo. A ne? In se strinjam tukaj, da smo veliko bolj za nek dialog, za veliko neko širšo povpraševanje in iskanje mnenj za rešitev. Je pa ta, ampak to ni zdaj samo Ljubljana, oziroma sploh ne. Mi imamo tipične občine, kjer se, bom rekla, na način vodi, ker bi že morala, bom rekla, zelo ostro posešt, bom rekla, prvi cenzor, ker je to so sveti občin, da pregledajo in pogledajo, kako, na kakšen način se zdaj funkcionirajo. In ti načini funkcioniranja so lahko tudi, bom rekla, nevarni za razvoj demokracije. A ne? In dobivajo pa zmeri več, bom rekla, pristašev. Da ni to samo Slovenija, pogledajmo, kako se, kaj se v Evropi dogaja. In mi smo, tako kot pri pomenu vprašanja, bom rekla, vključevanja žensk, še bolj si moramo postaviti vprašanje, kako zagotoviti in se vrniti nazaj na neke demokratične in, bom rekla, neke cilje, ki jih je imela Evropa postavljene, pa jih zdaj zamahujemo, kar bom rekla, in rečemo, sej to je nekaj normalnega ali pa se z njim sploh ne ukvarjamo. Od vprašanja, pogledajte, kaj Slovenijo direktno prizadeva arbitražni sporazum, ne, pravo več nič, ne, izogibamo se družbenih vprašanj, ki niso samo na te Sloveniji, ampak tudi Evropske unije, če želimo, da je to resnično ena še zmeri v svetu prevladujoča nosilka človekovih pravic in razvoja tudi demokracije. Ogroženi smo, bom rekla, od lokalne pa do državnih in seveda tudi širšega prostora. In tukaj edino vidim, bom rekla, nek energijo v sebi, ki se rečem, zdaj bi pa bilo uredno tudi mogoče stopiti v ta politični prostor, ne? Ker če smo v Sloveniji išli brez hudih posledic in z dogovorom takrat iz Jugoslavije, se mi zdi, da se na ta način in s temi izkušnjami lahko tudi rešuje Evropa. Tem pri nam nimamo raznih, kakor je Merklova ali pa Theresa May, takega tipa ženske, kako? Jaz mislim, da so, da se pa ne znamo dobro organizirati. Ali pa prepuščamo vodenje in odločanje, bom rekla, ožjim skupinam. Jaz nimam rada, bom rekla, liderjev, ne? Jaz zato sem imela tudi probleme v stranki moji, ker je bil en meni najboljših in najbolj predsednikov gospod Drnovšek, ker ste imeli čisto drugačne ocene oziroma o njemu. Ne? Ampak je puščal vsaj dialog.
Ne? Zdaj pa dialoga več ni, ampak so samo odločitve, za katere je treba slepo pritisniti na sivi gumb. Ne? In Ciril, če se spomniš, leta 96, ker bi jaz še najverjetneje dolgo lahko v parlament odhajala, sem se odločila ravno zaradi tega, da ne kandidiram več, ker se je moje življenje spremenilo samo v stiskanje sive tipke. In funkcijo poslanke sem si podrazumevala popolnoma drugače. In danes tega ni. Ne. Tako da ob vključevanju žensk moramo tudi govoriti o večji samostojnosti, suverenosti odločevalcev in seveda iskanju najbolj idealnih in najbolj učinkovitih rešitev za razvoj te dežele. Če tega ne bo, če bo samo pritiskanje na gumb, bo ta gumb hitro se lahko izklopil, ker je vezan na elektriko, ne pa na možganske celice. Da, jaz bi pa tukaj odgovorila tako, da tudi Angela Merkel je bila takrat izvoljena kot neka začasno nadomestilo, dokler ne bodo našli pravega voditelja. Ampak se je svojim delom dokazala in zdaj vidimo, da vodi največje gospodarstvo v Evropi, da je najbolj vplivna ženska. Torej, in v začetku je imela veliko takih pripomb. Njena frizura ni bila dobra, njena obleka ni bila dobra, ni sposobna, samo začasna je, ne bo mogla nadomestiti Helmuta Kohla in tako naprej. Ampak se je dokazala z delom. Če pa vzamem Tereso May, kdaj je ona prevzela vodenje? Takrat, ko je država se odločila za Brexit. Torej, spet zelo hudi situaciji, zdaj pa veliko moških pametnih. No, pa greva še v Slovenijo. Greva še v Slovenijo, tudi gospa Bratuškova. Ne, se spomnite, nismo slišali, kako se trdo pogaja. A ne. Videli smo njene čevlje, videli smo njeno tigrasto krilo in seveda malo slabše govorjenje v angleščini in prepričana sem, če bi v tistem trenutku naredili test politikov, da jih je vse 80% slabše govorilo od nje. Ampak to jo je zaznamovalo in odneslo. Tako da ni treba jeti samo v Nemčijo. Imamo tudi tukaj. Zdaj pa moramo jeti, so rekli. Tako nekako. Za razpravo seveda lahko nadaljujete ali zunaj ali v bistvu zunaj stavbe. Najlepša hvala vsem za udeležbo, za provokativna vprašanja, za vaše misli in seveda prispevek k zborniku in seveda vabljeni, da si zbornik tudi v celoti preberete. Najlepša hvala.